Pa kam zdaj v tej vročini lega? Eno legendo gremo gledat. Kako legendo? Ti ne povem, boš videl. Samo maknem pa se prised. Odpeljala sva se v Dol pri Ljubljani in tam uživala v čudovitem popoldnevu s Tomažem Gričarjem in z njegovim GMC-jem. Dajte mi reči, zakaj James? V bistvu, nekaj sem hotel narediti, eno kakšno. In pač eno temne vlazah imel tega Jamesa doma in sem ga šel prositi, ga je težko prodal, ampak mi ga je prodal. Hotel sem nekaj vojaškega imeti. In ti Jamesi so bili zmeraj tako neki impozantni, veliki, lepi, ne vem. Drugačka, nam nič rekel čez Vilse, ampak to je le kamion. Mislim, jaz sem ga kupil 4 leta nazaj. Tako da obnova je trajala praktično 3 leta. Od tega najprej motor je, tu moram pohvaliti, Bruno Žižek zrihtal, gospod Bruno Žižek. Pol pa ostalo, malo smo sami delali, malo so mi drugi pomagali, bilo je vse bolj tako udarno. Pač treba je bilo pa kupiti vse, stojine, ker tukaj nimaš tega. Takole se je Tomaž po zaključeni obnovi ob registriranem GMC-ju ponosno postavil pred objektiv s homologacijo, certifikatom starodobnika in prometnim dovoljenjem. Motor resnično dobro deluje, kakor tudi vse druge. Sedaj Tomaž v vožnji neizmerno uživa. Pa povejmo nekaj še o zgodovini tega vojaškega tovornjaka. Pri ameriški vojski so leta 1940 objavili natečaj za izdelavo tovornega vozila s pogonom na vsa kolesa, z dolžino tovornega prostora 12 čevljev, 3,7 metra in s tovorno nosilnostjo 2,5 toni izven utrjenih cestišč. Ob tem naj bi bilo enostavno tako za proizvodnjo kot vzdrževanje in primerno za transport s takratnimi plovili ameriške vojske. General Motors je zmagal in izdeloval variante z različnimi medosnimi razdaljami in za številne namene. Pripravili so tudi različico s kabino nad motorjem in tovornjak naučili celo plavati. Zasnova je skrajno preprosta, a učinkovita. Zadnja dvojna os je vedno pogonska. Tovornjake so opremljali z 2 tipoma diferencialov. Pogon prednje osi je priključljiv, stoji na listnatih vzmeteh, amortizerji pa še niso teleskopski. Armaturna plošča ima le najosnovnejše instrumente. Komande so mehanske, dokaj trde, a zanesljive. GMC-ji so bili v oborožitvi Jugoslovanske ljudske armade od konca 2. svetovne vojne do 80. let 20. stoletja in dobili vzdevek James. Mariborska tovarna tam je svoje delovanje začela z vzdrževanjem Jamesov. Jamesi so mi pri srcu tudi zato, ker ga je med vojaškim rokom vozil stric Janko, ki me je o tovornjakih največ naučil. Številni vozniki skrbno in s ponosom hranijo fotografije Jamesov, ki so jih vozili med služenjem vojaškega roka. Namesto da bi romali na odpad, so Jamese po koncu vojaške službe kupili posamezniki in z njimi opravljali najtežja dela.
V velikem številu jih lastniki vsako leto pripeljejo v Normandijo na obletnice dneva D. Plavajoči GMC pa so z nekaj predelavami še vedno v službi v turizmu. Zdaj je pa že čas, da se gremo peljat. Tomaž se je odpeljal, Branko pa ga je snemal. Branko je okoli starega vojaka naredil krog in tovornjak ga ni pustil ravnodušnega. Že na prvi pogled deluje nepremagljivo. Stoji na 10 kolesih, precej dvignen od tal. Spredaj ima dodatni posodi za gorivo in vitlo. Po drugi strani pa ne bi mogel biti bolj enostaven. Nato je prišel najlepši del popoldneva, saj sem sedel v kabini. Peto prestavo se nikakor nisva razumeli. Nato pa me je Tomaž opozoril na prestavno shemo. To je menjalnik, se šalta druga naprej, tretja nazaj, potem gremo v peto, potem pa v četrto, potem imaš pa rikverc, pa uno prvo, ta hudo, ne. Seveda ni šlo, ko sem pa iz pete pretikal v nižjo četrto, misleč, da pretikam navzgor. Peta je namreč overdrive, in med njo in četrto ni bistvene razlike. Pred leti sem sicer vozil tega lepotca, a sem od takrat pozabil na obrnjeni četrto in peto prestavo in to je takole paralo ušesa. Ker sem prestavljal navzdol, bi moral dodati vmesni plin. Med vožnjo sva dobila še zavezniško zračno podporo. Nato sva naredila še en krog, saj je šlo dosti bolje, ko sem zapopadel prestavno shemo. Ob mraku sva se vrnila na dvorišče. Preden sva izstopila iz kabine, je Tomaž še nekaj malega razložil. Tukaj je za luči prižigati, ne? Tukaj je čok, tukaj je za vžgat, kot ključavnica, tukaj imaš gas, da ga lahko dajaš, ne? Tukaj imamo, da te luči prižgem, ko mi nekaj ne delajo. In še komande za terensko vožnjo. Tukaj je pa vklapljanje reduktorja. Lahko samo reduktor vklopiš, lahko pa še preden pogon vklopiš, oboje skupaj. Ne moreš pa samo sprednjega pogona vklopiti, ne. Tomaž, hvala za neprecenljivo izkušnjo. In naj vam James služi brez težav in okvar.